Oj, še en lep vrt v Velenju. Tole je pa ta pravo presenečenje danes. Tale projekt smo delali že lansko leto, ampak je nekaj časa trajalo, da se je uredil še vrt. In sem tudi jaz v bistvu počakal, preden sem prišel zato, ker je danes narejen res v piko. Pojdite z mano. In ta vrt nima ene kubi hiške, ampak ima dejansko dve. Ena služi za letno kuhinjo, to je tale za mano, je v bistvu pol odprta, služi kot streha, služi kot ful lep dekorativen element. Ta druga je pa namenjena skladiščenju, to je pa tista klasika, ki jo že ful dobro poznamo, ki pa tudi hkrati popasti vrt in poskrbi, da vse tiste stvari, ki nimajo svojega mesta v hiši, po novem dobijo svoj eleganten, urejen prostor. Nad tem vrtom sem osebno ful fasciniran, zato, ker ponuja dejansko vse, kar si lahko na vrtu zaželiš. Se pravi, imaš prostor za druženje, zraven imaš bazen, imaš na travniku še eno klopco z mizo za druženje, potem sta tukaj še dva počivalnika, terasica, tako da je tudi vrt zelo velik, razgiban, ni vse ravno, je tudi malo naklonov. In vse skupaj ful lepo se opada z naravo, s katero je pač tudi ta vrt obdan. Velikrat podarjam naše poslanstvo, pa ga bom danes omenil še enkrat. To je v bistvu kvalitetno bivanje v sožitju z naravo, se pravi, to je tudi naša misija, naša pot, po kateri želimo v bodoče hoditi. In ta vrt predstavlja spet točno to. Se pravi, to je v bistvu kot neka dnevna soba, ki jo imamo na vrtu. To je dejansko prostor, ki lahko preživimo od meseca aprila pa vse do konca oktobra v svoj prosti čas, seveda, če je lepo vreme. To je prostor, kamor lahko z veseljem povabimo svoje prijatelje, sorodnike, da se imamo lepo. Prostor diha, prostor je velik in to je nekaj, kar bi si tudi jaz osebno ful želel na svojem vrtu. To je to na prvi lokaciji, zdaj pa gremo naprej, moja pot se nadaljuje, tako da imam pred sabo še en zelo lep vrt, pa se pustimo presenetiti.